Valda, takrat, ko pa nijam kosti, ne pa... So pa psikle, fajn, zelo fajn. Flajn! Živjo, jaz sem Nik, dobrodošli novo Minecraft epizodo. Zakaj pa je ta tak nether? A je to? Kva je to? Kva pa je to spet? A je to neki čudenga noga? Kva je to? Nijam diamantnega... Zakaj se obsidian topi? Kaj se tukaj dogaja? Ljudje? Pomoč v komentarjih, hvala, super ste, jaz sem Nik in sem totalen noob v Minecraftu, ker se to tako update in jaz ne sledim, ne. V tej seriji moram čist raziskati Minecraft, to bi bilo fajn. Vi pa hvala lepa za vso podporo, like pa naročite se, ma legendi ste, res, super ste, moji cari. V glavnem, jaz sem klele malo raziskal, da vas nam dolgo času s tem, ker rabil sem šmarence, ne ta belo, pa to ta pink, ma, škrlatno, ja, v glavnem, pa roza barvila rabimo v glavnem, okej, pa še to ni do, še večjih rabim. Sam še kar, zakaj je to joka, kaj skle dogaja? V glavu, kaj imamo klenot? Neuničljivost 3, čak, jaz to lahko združim, a ni tako? Neuničljivost 2, zaščita pred izstrelki, dobro, zlato pa to železno zrno, to je zelo pomemben. To pa ni švoh, jaz bi torej kaj odčaril ali nekaj, a veš, da sam dobimo te tri stvari, pa jih drge damo. O, na pikek zgor, na kramp, o, zlato, hvala lepa, super. V glavnem, kje je moj dom? O ne, jaz sem to včeri raziskval, danes sem že pozabil, kva se dogaja, tako da sem pozabil, na kjeri strani je moj dom, to je vedno odlična stvar, me veseli, ja. Po moje, da je uno stran bolj, saj tako meni zgleda, bolj una stran. Pa itak moram iti kle, ko so drevesa, ne, če še kakšno pametno rosco najdem, mislim rdeč. Kaj pa če... Vauk? Bomo najdel, ne smemo, lej, zdaj ni bil pes usojen, tako da bomo kmal. Ti pa crke, narabim črnilo. Crko, dobro, da je neomejeno lignil. Moji starši so zdaj na morju in so rekli, da ni nobenih rib, to tudi moj brat opaža, ki je bil na morju in na, da smo mi Hrvaško obalo čist izumrli pismo. Smo vse ribe pohvatali, zdaj so sem še v globih vodah, kva, ne vem. O ne, maje, a jaz imam posle, čak, kjer? Tako, že začetek epizode, začetek epizode in jaz sem se že zgubil. Bam! Jaz sem Krištof, ne Kolumb, ker se zgubim, na vse to je dost logično. Pismo, te rože fajn zgledajo, kakor da, a to sam eno dobiš, če uničeš, a je pa se sam dvojno, pa ne mor, mislil sem, da lahko ono neumejeno, veš, da sam ta zgoren del uničeš, pa, ampak ne, pozabite zame, kol. Za me pozabite, sam za me. Ne me pozabite, prosim. A ljuba duša, kje sem jaz? Ja, so one ladje sam bolj v oceanih, ali tudi tako v normalnih vodah. Luk nekle so... Ej! To bom rabil. To bom zih rabil. Pa je lahko un ime usvetlim s temi črnilom, ki ga ta da s to tinto. Ba je, imena na unih tablah jih dam, naprimer na kombijo, ki imam za člane une table. Okej, jaz sem se zdaj že total iz... Ja, super, zdaj sem že na enem otoku, brodolom pismo. A lesa? Dobro, imamo kle lesa. Lesa, najmanj lesa. Dobrodošli na Mr. Beast Challenge, preživim na otoku 700 let. Tako ljudje dejansko govorejo. Da imam še te rosce, pa jaz moram... Dom počas najdet, ne. Nim je bilo že dolgo časa doma, zdaj bi rad bil doma. Je kakšni zakla... A je, ladje so dejansko samo v oceanih pol, pravite? Zgleda tako, zgleda. Ej, te rože. Uhu, najdel bajto, yes, ne, nisem bil toliko delač, sam 5 minut je trajal, vem, jaz sem navigator, lahko me kličete navigator. Ej, a je to tu ne rože, ali so marjet, kva je to? Sam to mi ne zgleda kakor... Ja je, to je to, a to je bilo toliko blizu od mojega doma. A je to, mater, se pre... Ja, to so te, ja, dej to men. Dej, men šmarenc, a to je bilo toliko blizu, vidi, da sam okoli svoje bajte mogel pogledati. E, a se to nazaj spavna, ali ne? A če uporabljam bone meal, pa dan kaj na tla lahko tudi to dobim rožo? Sam porabim velik bone meala, kostne moke, kar je pa kar drag špast. V glavnem, hvala za vaš komentarje in nasvete in tako dalje, sam zdaj ful ne vem, ne, en mi je rekel, da cement daš v en kotu notar in pa se pretvoril v beton ali pač ja, v te kocke, en je pa pol komentiral, da je to sam z enim modom, tako da, tako ful ne vem zdaj kvaj kaj. Sam ga bom probil narešč, če ne stane preveč, pa bomo pa lahko sami. Stestiral. Ne, žveli grejo v pogubo, klele dol. Boge, temlej klavenca od spodi. O, naši mjav mjavi. Živ, ja, živ. Reč kaj. Hvala, mrrr, fem se jaz tudi. Glavnem, še malo sem zemlje nabral, kaj bomo rabili temlej. In gravel sem nabral, sem še pesek moram nabrati. A, produktiva Nik, to sem jaz.
Ja, mačke se tudi strinjajo, vidiš, to je važno. Moramo hitrke zgraditi, ker tole že celo gradbišče, kle sam ni več doma sploh. Aha, imamo nove člane. Anže, Liko The Legend, Pumpi in Miha Stare, hvala vam lepa, da ste postali člani in da ukrašujete moj kombi in tem še bolj podpirate moj vanlife kombi življenje. Ker se bo kmalo zgodil v roku 3 mesecev, se mi zdi, upajmo. A se moram zelo zelo potruditi, veliko Minecrafta objaviti in postati spet dober YouTuber. Se čez 14 dni greva s punco že nekam kamperat, ali 3 tedne tam nekje je tako malo. Bote videli, ne glih kamperat, bojo videli, kombi spanje pa to. V glavnem, hvala lepa za članstvo, 1 euro na mesec, še hočete se joinat pod videom, join, 1 euro na mesec, podpirate pa še vas ime, bom da vklele gor, kakor ena moja ekstra kao zahvala, da... Da me podpirate, evo, kle gor, tako da ja, kmalo bomo mogli kombi že povečati, malo skoraj celo, tako da res hvala vam lepa za podporo, jaz se bom pa potrudil, da bo velik Minecraft epizod, a ne? Jaja, demon jaja, jajce bi rad, jaz moram nekaj iz teh jajc narediti, Madonna, a? Spečena jajca, vidiš, lo bi bila sam ponva v tej igrci, ne, pa spečeš jajca, kar je... Najbolj lahek obrok pa še je zdrav ben. Pa je že za torto, dajmo torto speč, ti se počutim kakor torta. Mislim, da bi torte pekel, nisem torta. Wow. Še kdaj meni jajca? Ja, a bolj ti to torto, mački, prav, dobite, sam malo. Ja, mački, ja, torto. Mačka ne dobi pozornosti. Aha, cukr, dajmo nekaj, ne preveč, kaj itak bom rabil te sladkorne trse. Kva pa zdaj? Tri mleka rabim. Madonna, to je pa potraten. Tri mleka. Hudič, drag. Imam toliko železa. Jele, ga men bo železa zmanjkalo, danes moramo iti spet po želez. Ujjjjjjj. Oj, jeladrija. Kje so kakšne krave, da gremo mo... Aja, se jih ma... Čak, kam sem jaz do krave? Aja, klej noter, nisem jih videl, pa kukaj da ne obstaja. Živjo, prvo moženje. Hvala, do... Uf, kukaj je bilo fajn. Smo uživali? Fajn. Je zdaj bolj ne, s tem mičkeno bolj ne zaprtem. Aja, tudi hvala za tale odgovor, za tele. Po moj, da bom dal te, ampak črne. To bo fajn zgledal, se mi zdi. Črne? Črne, po moj, ja. Ja, mjau, ja, vidiš tudi maček prav črne. Je, evo naša prva torta. Najtra, to je pa velik dela za ta vedra pa to. Kako daš je ta torta pa na tleh je? Dobar, sej, če imaš... V bistvu, kle doma v bazi to imet je pa kar fajn, daš na tla, malo laufaš na okol, velik tort sam pred... Ja, ok, cool, pa še... Dobar, sem to ful ne porabil velik jajc pa tek, tako je. Ja, jaz ne rabim toliko jajc. V glavnem, hvala za... Gledanje moje kuharske vdaje, tako. In sedaj čas za spat. Ok, pesek, jaz ga bom malo rabil, a peči jaz nikjer nimam. Ne peči. Kako naj potem pečem, če ni peči? Tudi premoga okmalo zmanjkalo, to je tudi zabavna stvar. Cool, cool. Daj mi sam dve peči, da bo čim bolj učinkovit. Daj ene šest noci, ne vem, kuk rabim, ma dej no. Dej no. Zlata kocka. Sem zlatno kocno bogat. Zdaj, če hočem unkurit narez, to itak rab železo pa to, a ni? Kotel, ja sam želez, a jaz, a ga nimam več tok. Tri, a še kej. Dejansko? Tok sem reven. Oj. No, ne moramo še kotel narez, pa predvidevam, da sploh ne dela to tukaj, ampak v enem Minecraftu zmodi, tako da, ja. No, bomo stestirali pa eksperimentirali. Jaz berem vaši komentarje, ne skrbeti. En je komentiral, naj imam tehničen svet, da začnem in to, až da imam dve serije in mogoče bodko, ampak zaenkrat hočem se malo bolj na to fokusirati, pa kaj bom enkrat imel mičkeno pauzice mogoče s tem Minecraftom, a pa sam tako, da bom hotel nekaj drugega ekstra, bom pa še tehničen svet serijo začel, sam to bomo videli kdaj, ker ja, hočem se zdaj le malo bolj fokusirati, zdaj moramo itak vse raziskati pa to. Až potem, kaj enkrat usvojimo Minecraft, až no več toliko epizod, kaj no več toliko zadelati. Kude druge serije pol, po vrst ali pa kaj. Zdaj sem imel to problem, ker sem milijardo igrc igral in pol za vsake pol ure se fokusiraš na drugo igrico, kar je da slabo za možgane se meni zdi. Zdaj za moje možgane. Glavnom to smo naredili, pa to moram itak uničati. S čem je to najhitrej? Bomo kar na ruki. Jaz vileni dotik pa bi dobil to nazaj, sam ga nemam, sem Raven. Dobim experience formo, moram nekaj naresti. Pa to dobivati surovine tako 10x hitrej lažje, ja ne? In bolj varno. Pa dej da še kle dokončamo, sam tok bom na hitrco nekaj naredil, ker hočem uno dokončati, da bomo res celotno stran dokončano. Se pravi rabim belo in... Kjer je pink? Ja, no. A to zdaj cel dan tamle mjavkal, ne? Fajn, no se sedijo cel dan, tako da to je tudi res kruto od mene. Daj manj beton. Ta drugega. Ta drug, ja, ta. Ne.
Ja, to. Tau. Daj men to. A ja, zdaj sem ugotovil, kam gre vas moj želez, ne? Jaz sem telih krampov že tudi milijardo porabil in teh lopat. Drek špasteli železni krampi, ja? Pa tale cement. Kaj iščem? Možgane? Ko ima kdo kakšen možgan zadat? Jaz bi rad en možgan. Ups, napačno. A ja, se v bistvu lahko ne to v nam delu, to precajte. Neč piš. Voda tu, mi pa gremo gor gredet. Temu se reče zabava. Komba. Kombi brez vrat, to je res. Samo zdaj glih ni placa za vrata, ki bi mogel ne napise pol predstaviti. Pa to je velik delo. Ok, tole je pa sranje, ne. Jaz sem nad oblaki sam tok igrca, to pomeni, da, a veš, sem nad dežjem mogoče. A so še oblaki nad temi oblaki. Ne, vse cool, vse cool. Dež imamo v glavnem spet. Jaz sem v deževnem bajemo v glavnem, ja. Velik bo kle dežja, ampak... Sami smo si krivi. Veš, lepa lokacija ima tudi svoje minuse, kdaj žal. Naprimer, dež, kar je zdrav, ne, je zdrav. Ja, fajn, zdrav dež. In sedaj je čas, da 10 minut držim lev gumb in... ta kramp se bo uničil. Fajn, jaz moram diamanten kramp že nares počas, pa ga začarat. Danes bo spet veliko v tem epizodi, spet bo dolga, tako da... Like pa naročite se, vzemte kokice pa glejte, uživajte, to je pomembno, uživancija, jaz uživam, lej, cement, cement. Porabil bom zadnje tri železne palice, to pomeni, da moramo iti ko? Ne, kramp man, zakaj mi pa močeš krampa narediti? Halo? Cool, kaj je kleni bilo? A se je meni malo zmešal, mogoče. Fajn. Ja, v rudnik bomo mogli. Sam najprej moram še dalje stolp uničiti. Malo bomo gradil pa oba rudnik. Po vrst. Na konc pa še po psa, upajmo, da ga bomo najdel. Vmes, pa kar se pa zgodi. Dogodivščina. Okej, gremo spadat, ali dež ponikne malo pejt. Šec, priden, cool. Okej, zdaj dejmo to dokončati, mislim saj od spredi. Ne vem, če bom imel dost materijala za... Povrst, počas, okej, klele. Najprej... Je moj plan, da... Ne vem. Ne, ta pa ne paše, ta pa res ne paše. Okej, to imamo, pa kle še tako črto naredimo. Ja, da malo karakterja, to je meni drugač lušno, vsi mogoče bomo pol še kaj tako, kar kol, no, bomo videl sem. Meni je tole zelo zelo všeč, okej. Daj mi steklo, to še ni, ako je cool. Steklo, ki je moj opaš, vitraž, ne opaš, to je druga stvar, pa daj tinto pretvor, tako, pa daj mi nared. No, daj, ne roza, črn, tako. Ja, to bo velik bolj zgledal. Ja, to vidiš, barve se ujemajo veliko bolj. Da ni tok bele, da ni tok svetle, kaj ona svetla itak ni tok pač bela spet, kot je to se veliko bolj skaj barna ujema. Saj, če mene vprašaš, vidiš, zato pa izberem komentarje zaradi teh odličnih nasvetov. Wow, ja, tako, res da je bolj temno, ampak saj razdeli prostor, veš, ja, meni je to cool, meni je to cool, če vam ni, pa ni cool, ale, sam meni je vržen, da je cool. Je že izmankal, dej. 3-4, a ja, se lahko tako zberem. Ne, se sem jaz naučil Minecraft, vse to vemo mi vsi. Enkrat ga bom znal, enkrat sam za eno minuto pa bo načel. Uipi, kaj je ena čudna žval, tako ješ stavba, ampak zgleda tako malo človeško. Zaradi teh velikih oči pa obrvima kle gor. Fjuhju. Kak lepo. Matr, koliko betona kle raba za to sranje, Madonna, no. Sem jaz sploh kaj naredil zdaj, ki sem žuti dogodivščino, ker da nisem neč nabral. En roza krok betonski. A tako lahko beton barvaš, ker, a? Hudo. A to se dejansko, veš kaj, nisem glih kaj velik barnih betonov videl, sem pol jih pobarvajo, veš, ne pa da je že beton barn. Ali je to sam normalen beton, ki barva čez. Sam pa bi ga mogel jaz prebarvat v igrci. A. Spet mi je zmanjkal, spet moram več naresno, moj bog, kako to dela. A ja, veš, kaj sem govoril, da bi livestreamil to, no, bolj težko zdajle, ker imam ta za indrek internet, ker... Pač, internet je prešvoh, da bi jaz lahko livestreamil, lahko sam 480p livestreamam, kar je za kuzlat kvaliteta, tako da... Ja, bomo še malo počakali s tem. To roza, okej, mogoče pa ne rabam iče po pesek zdajle, malo pozneje. Malo pozdneje.
Bom rabu. Pa še tomu. Milijon projektov naenkrat, ampak sedaj najprej gremo spet v višave. Wow. Dajem 23 levelov imam. LeBron James, Michael Jordan, LeBron James. Včer sem jedel eno serno omako neki in moj želodec to uničil. Pa še telo se tako počuti za en drek, za en naslednji dan pa še kar moj želodec to neki prebavlja se. Jaz moram res začeti paziti ful več kva jem. Je da parmezan, veš, ki je staran več kot dva meseca, pol ne proizvaja teh problemov tako. Ne vem, kaj je to, gluten ali kaj je to, ali pa sem, ne vem, čuden to. Enkrat je gluten, enkrat ne, to je odvisno od dneva. Jaz sem dnevno alergičen, različen. V glavnem jaz sem ugotovil, da serna omaka ni več vredna jes, ne. Minusi uničijo, da je ful dobra. Moj stolp je še kar visok, kul. Param, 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 beton imam. Ja, to zdaj je, kva pa tukaj, ker ne morem sem steku dat, ne, steku klepo sod bo res čuden zgledal. Od sprej že, veš, da imaš na note, samo ne, od zad pa ne vem če. No, daj saj tma, no, daj. Eli, moja bajta, bo bil paličke jem. Kva? Ja. Zdaj pa nekaj poštav tukaj, no? Ok, veš kaj, bomo tole zaenkrat pustilo, ker tukaj da imam caj ugrodje, pa da vem kakšen način gradne bom povsod približen uporabo, tako da gremo lahko zdaj zaenkrat na bajto delat, ker hočem tudi ono čarobno mizo, no, da enchanting table, ja, začarat tablo. Jo, ful dobro. Pardon, ne vem, kaj je bilo to. V glavnem, zdaj moramo veliko črne narez, pa, no, se sploh ne toliko zaenkrat. Pa dno, kakšno bo dno? Tala bo dno, kje je? Halo? Kaj nimam tu? Tukim? Aj, sem že vse porabil? Mjav, a sem porabil? Ja, očitno sem. Kaj po moje bi do sam brezove plošče klepo zod od spodi. Kva pa diorit? Ne, kalcit, dajmo kalcit uporabil. Ne, po moje bomo res to, že da nov preveč. Prihodnostno, da imaš vse en malo narave, les noter pod tleh. Bom imel les pod, kaj bom imel pod tleh? Les bom imel pod tleh, sam zato. Aja, čak zdaj pa nijem dnarja, za novo sekiro. Imamo pa ne, sem to ni vredno uporabljati tam na drevesih, ha? Ja, cool, po pa sam malo, sočustujte z mano a to bo tok mejhna, ha? Dobar, sej ni panike, bo pač tok mejhna. Čak se tega klej tak ne rabimo za filu, bom sam klele za filu. Ali pa če sam malo osvetlim. Pa sam kote zaprem, pa je to. Ideš, treba biti pameten. Se stavindam, treba šparat. Smo revni. A ne, je fajn, ne vem, ful. Wow! Wow! Celo, pa te so živi, wow! Čak, te vi malo, zdaj gremo eno... En fight udart, ha? Se gremo malo piu. Fightat. Kje imam jaz klinčo ščit? Kje imam jaz klinčo... Aha, sem ostrel, daj mi to. Daj mi to, ker imam zapev zraven. Ščit imam pa kle, fajn, ne, se dragat sem cool. Bote vi pršel vam v matro, kaj jih je? To je pa eden več, kaj ponavad. Bote vi pršel v moj sobane. Glih, nisem do meta vedel. Jep, to je dobro, wow! O ne, na pomoč. Bežte, me bojo vsi nekrat ustrelil, sem jaz mrtv. Alo, invazija na mojo bazo. To, med sabo sedete, to. Napikerite se med sabo, apunktiranje. Apunktacija. Kako me je kar na stran strelo, kaj? Ko umre, majster kar bruhne. Te puščice bi jaz tudi rad dubil. A ne, sam jih nam dub. Kaj jem ben ni dal loka, pa kar kol, sem tole prapor, pa ja, to steklenico sem spet dubil. Cool. No, bomo še tega uporabljali, ker takrat moram biti ful nadgrejen, a nitko. A ne aktivira to unrate, ali kvaj, tako da... Ali nek... Ja? Ne? Ja? Tako da... Moram biti ful ujačen do takrat. Ček, zakaj bom jaz zdaj vse žveli toliko na kap, ker to bom jaz zdaj cel cajt poslužil. Ne, se bojo tam noter, pa jih bo manj slišal, ne, bojo vrata, pa tako. Fajn. Ja. Ja, nič ne, bo pa pejmo malo rudart. A ja, ne, čak, joj, dej prijem gremo rudart. Un enchanting table, tako, enchanting table. Veš pa, če imam te stene klele kar zaprte, pa bom jaz že nekaj noter zgradil. Ja. Ne. Ja, ne. Ne vem. Pa so tukaj to ti bookshelvi? Ja, to bi šlo, okej, dejmo. A čak, za ta table, kva rabim? Table? Kje so knjige? Knjige, to imamo. Diamante. Obsidian. A še kje rabim?
pamet... ne, sem jaz vedel, sam to ramo, cool. Kva pa, zdaj pa sem še les ramo, da lahko telele. Bog šelfe na 3, to je 3. Čak, se lahko še kakšno z jih skreftam. Usnje. A, mi je že dobil... Kva, sem 3 usne imam, a nisem jo tako več. Če sem več v lipu bol na začetku. Ja, sem jaz vedel. Ne dvomi v sebe, kaj veš. Daj mi papirus, daj mi knjigerus, daj mi bookshelferus in jih imamo že 9. To pa že nekaj naredi. Je, ne, ja, ne, ja, daj ti ščit pet stran. In knjiga se je odprla in že drek je gor, zemlja. Zdaj moram se brat naučiti, ali? Ne, ne se znam brat, šala, jaz sem drugač. Bro, kdaj je kakšno knjigo pa to? Evo, to je to za zdaj, kaj bomo pa ta del stene sam zaprl, pa mogoče kaj kakšna okna, ali pa kje pa ta del bo isto zaprt. Lapis, pa kramp rabimo. E, to je vse, ker imam lapiza, sem 4, a bo to dost? Mogoče ne bo dost. Ne, to zihnal dost, a ne, a rabaš ve, joj, ne, spoznam se, res, ne. Šte, a mogoče pa, učinkovit, jaz sam to ful jaz ne bi. Če dobim še kaj zraven, bom vesel, sam to bo zdaj, bom pa žalosten, če bo sam to. A probamo. A ja, sam to. Copernik, ja, hvala, copernik. Aha, učinkovitost 2 smo dobili, pa zdaj v bistvu nijem dost lapiza, da kaj noga in če... Fajn, dost, to je bilo. Fleten. Ja, lej bomo pa eno pač si porabili, se bomo že experience dobili. Bomo mi, moram trgovati pa. Moram experience začeti dobivati, cool, to imamo, daj grem jaz zdaj v raziskave. V potovanje, v akcijo pa sarovine. Se 25 kruha je do... Jaj, tak ne dost, pa to imam tudi. Zdaj pa kar pejmo, pa posteljco sabo vzamo, pa gremo. In malo sem že zgradil danes, sej mi kar gre. Opala, no. Ligni, ki se svetijo, to je dobro. A gremo? Isti plec, ali? Po moje, ker tam itak že vem, da so diamanti pa to pa. A ja, sam itak rabam bolj lapis, kaj ne? Se lapis je tudi tam dol. Opale, sem ubal. Jaz sem ubal. Kjer jim že dal tam, kaj so ene kocke? Ja, ja, kaj grem dol, veš, kaj so te kocke. Au! Ne, to je narobno strom bilo. Kaj jaz sploh snemam. Moram večkrat zdaj preveriti, če snemam, kaj kdaj pozabam, da snemam. Pa 10 minut govorim, pa se stvari zgodijo. Pa gre vse maloro, pa ljudje rečejo, da gulfam. Če kva? Sem jaz blesal? A na uno stran moram? Ali sem blesal? A kjer ost? Ja, klej dol, vidiš se, cool. Mi smo nazaj, pamet je tu, ni gre raziskovat smrt. Pozamam en bakar, tako da dobim achievement, ali pa kaj. Vidiš? Recept. A, tam je en zombi gor? Pa železo to rabimo, tako da moram iti proti nevarnosti. A ti greš sem? Ja, greš. A, ne me, joj. Ne, joj, ne, au, gospod, ne. Ne, umaknite roke, ubil vas bo... Halo? Gospod, ne. A, tam je skeleton, ne kost, kot kam ujačen lok. To je vedno dobro, daj mi ta lok, prosim. Ho, utip me je 360 parkour. Jaz me umeč, on sam za mano pride pa... Za ščitom. Ščit. Ni mi dal loka, nažalost, nismo imeli te sreče, žal. Oh moj bog, ta lučkle gor je slep ratu po moje. Okej, briga me, ne, zdaj bomo tako, dok sem v jami bomo tako, ker moje, to ni dobro za moje oči in bom nehal jih kvart, okej? Zdaj moram nekaj narediti to osvetlitvijo. Zdaj mi bo en spet v komentar dal, da kup ta setup, ki stane 2 milijona evrov, pa boš imel pa dobro osvetlavo. Ni, nič ne bom kupil. Pa moram v kombijo narediti tako malo bolj svetlo. A se one ledice pa to... Uno bo dobro, sam ledice so itak na vrh strehe boj... Na vrh stropa boja, tako da bo dobro osvetlitev. Ja, super. Imam že ledice pa vse, tudi solarne lučke sem naro... Ne, lučke. Solarne celice. V bistvu eno, na šinu, uno, kaj je 60 vatna. Kar je v bistvu glih prav za ta... Powerbank, powerpack, ki ga imam od Vevorja, ki se max mesa, da lahko fila tako... 62, tako da je glih prav za tega. Močnejših pa nimajo, to je zdaj samo začasno, ona prva runda. Pa, ko bo dnar pa to, pa upam, da bomo lahko eno saj 200-300 vatno to zložljivo solarno... Mrš! Zložljivo solarno celico, ker to bo dobro, okej. Da bo manj problemov s homologacijo pa z vsem tem. Manj dela, vse bo cnej, bolj prenosno, pa kombi je lahko v senci, ti sam solarne celice daš ven iz sence, sam kabel malo daljši, pa fuf,
Zdaj sem dejansko na Shinu, sem kao naročil za 170 evrov stvari, na koncu je bilo samo 33 evrov. Kao un začeten prv naročil, ko dobiš full za ston pa to, tako da so bile te solarne ciklice ene vrste za ston, ko... Meni se, da je tam uradna cena, tam 60 evrov za njih. Jaz sem dal pa 33 evrov za 7 stvari, a ne, tako da... Ful dobro, sej bote videli v onem vlogu, v onem videu, kako bi predeljujem, ko vse sem naročil. Ogromen stvari. Pa kurito sva naročila, sem v Ikeji naročil kurito. Za umivalnik ali pač kurito, pa punca je postlo ali ležišče naročila. Tako da, ej, razvija se, zelo se razvija. Zato prvo dopust, ko bo šla za par dni, bo že, ful dobro. Pa pa še, ene, 2-3 mesece mava, da res da velik narje dobiva, pa še avto prodava. Da lahko greva na polno živeti v kombi. Tako da vsi, join članstvo 1 euro na mesec, bote s tem to toliko omogočali, da je kar noro. Pa si bom pa jaz mogel po moje reši en laptop kupit, ali bom pa unga uporabljal, bo s punco imela izga. Bom tam gor Minecraft snemal, čeprav. Upam, da bo zdržal se. Upam, da bo dost močen. Bomo videli. Tam bi res imel reči en laptop, tak. Za kakšen ga Jurija ali pa kaj, tak. Prinosljiv. Pa laptop je ful manj energije pokuril, ful manj. Da ja, imeti unto groben računalnik res težko. Pa če na začetku nomel že unga par peka ta oreng, bom pa sam ta švoh. Ka un par pek lahko maksimum nekog 300 vatov da ven, ima pa 300 vatnih... Ural, kaj je že, aj 300, ja, tako da v bistvu v eni uri ploh pokuraš 300 vatov in to je to, kar ima noter. Za laptop je koliko to enkrat, dvakrat nafila laptop, računalnik pa eno uro, ali pa dve delovanja, odvisno pa še, kaj grafična pa se, ja, tako, nek tazga, tako hitra matematika, cool. Tako da ja, to sta plani za prihodnost, tako da ne gledate sam kako rudaram, ampak da še kaj pametnega zveste zraven. Če to pa, poj, skvaba tikle. A pa je bilo to pametno, je? Cool, no upam. A, zdaj sem bil tako 10-15 minut kle spodi, kar sem dobil imel premoga. Čakaj, to kle dol, kaj jaz moram iti. Dobri den, tukaj dol. Jajaj, je naša zlata jama stvari. Lapis, jep, tole rabimo, cool. Imam dost kot, imam. Ej, svetleč legan, čak me, te bom pred subal. Bomo to nabrali, pa mogoče uni, kada je ful velik narjev super chat, pa lahko njihovo tablico ubarvam s tem, da se bo svetla. Ha, ok, zdaj se pa že preč prodajem, pardon. To, 24 lapi za to, pa ja, to je pa že kar. Za par enchantov, ej ga, enchant, luj, koliko je teh, dajem. A to še za kaj druzga, kakšen čarobom napoj, ali pa kaj rabim, mogoče. Maguče. Kva nač ni dal, a si zihar, da nič ni dal, ali pa jaz ne vidim. Temno je kle od spod, temno. Jaz tega smo ujel tam, kamor ne more pobegant. Samo, smrt. A spet ni nač dal, kva? Davam se. Ne še, zdaj se. Se toliko živiš v logo. Jaz čutam Minecraft, kao se temu karakterju dogaja, jaz to čutam. Tama je tama, ne v lavo padat. Ha? Velega ligan, tip direkt nad lavo. Dan? Jaz nač navidem, pa vi. Kaj je toliko temno v Minecraft, to ni fajn. Jaz moram biti v sobi pol čist črni, ali kaj, da bom kaj videl. Zakaj zlato poberam? Bom jaz kaj dejansko rabil zlato, tako. Uporaben zlato, ne? Ok, še malo bom šel jaz res samo na naravno s rodart, pa to tam dol bom šel ne diamante pobrat, pa bom šel sam naravno s rodart, kaj klep... Ej, diamanti, klep odma... Lej, lega, ta malo na speedu! Udaril te bom, udaril te bom! Zami! To sem gledal uno, kva... Ej, ne ni World War Z, kva je že... Z Nation, men se zdi. Ki je bil en otroški zombi, ne vem zakaj so pol otroški zombi lahko toliko hitri kar neenkrat. Si starejši zombi, un otroški... Kaj to ima še uno energijo, kaj je otroško, ali kako to gre, ne vem. Ja, dva diamante smo najdel, to je dober. To me zelo veseli, sem kakšen želez, pa tako druge stvari bi bilo tudi fajn. O, žive. Aha, diamanti spet, o ne, oj, to so. A so kles drgat sam diamanti? A, eden diamant. Dobre, eden je eden, ni nobeden je, baš spet, o moj bog, tu je pa res diamant, a ja, kles sam po eni, tako. Kva, a ja, zombi. Ni panike, stari, te bom zaklil, skrb. A so kles sam diamanti, a so še kakšne druge stvari? Kaj jaz rabim bolj une začetne surovine zdaj, mislim se diamanti so zelo fajn, sem kakšno začetno surovino. Bi zelo rad imel. Ne se lahko en rudnik ob moje bajti naredim, ni panike. To je tudi dober.
A da rabam, naj. Ok, bom jaz zdaj malo rudaril, da se je bilo zgodbic iz te jame. Se vidimo, kaj bom kaj naredil. Ej, lapis. Ej, želez. A, dobro, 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 imamo stvari. Ejo, me, nazaj, za danes bo dost surovin, ok, tako da dejmo. Talit železo. Pa sekira narez. Te grimo drevesa sekirat. No, pa imamo 9 diamantov, to je fajn. Čak, zdaj lahko grem spet začarat kaj. A gremo še en čirule čarule, pa da vidimo, če kaj bolj sreča. Za. Učinkovitost 2. Ja. Pa bogatstvo 1, vidiš boljš. Super. Čeprav ena je tako bolj. Bej, izbrej 3. Ne pa ena je bolj bej. Ok, to je dosti čaranje, naslednjem bo pa level 30. Jo, sram, level je. Uspešen dan, uspešen. A se ta sekira sploh ni tako pokvarjena, ne? Zdaj bi lahko kaj naredil iz tega. Zdaj par dreves lahko pokosil. Zapodan bi po moje bilo tost. Ampak hej, saj zdaj imamo spet surovine. Po breza drevesa. Breza sta drevesa. Olevna zemlja, ki smo jo postavljali, jo zdaj spet dajemo. Cepac. Ja, to je dober poden, lepo se ujema zraven. Ha, ali pa ne bi imel dost breze prej. Ha, vidiš, dobro, da smo šli po želez. A ja, to je pa velika bajta, da to porabimo. Ja, okej, to je pa velik kvadratnih kock, ali kako to kle deluje. Kakšno so kle merski sistem v Minecraftu? Ja, mački, lepo, da niste nadležni, fajn. Ne se mjav pa mjav je cute, ampak po pol ure skos vsako sekundo pa dosadno mal. Ko imaš pa ti različne barve, sem to niso učili, to je obučeh mazr... Cool. Ok, veš kaj je dost gradnja za danes, zdaj hočem iti še po psa. Zaključek in vrhunc epizode. Čak, se sem šel tam, a ne, ker sem videl... Ja, tam sem bil. A ja, pa temo rabimo, tako da dobim kosti, da lahko oskote ubijem, ker sem vse v kostno moko takrat pretvoril. Pa! Ne da se mi v zdaj klet, ok, bomo pol. Si mislil, sem jaz zapomnil, kje sem jaz šel s to ladjo, kva. Mislil, sem ta geni. Ja, ne vem čo. A ja, si bi bilo fajn čak, da najprej počakam, da koskoti pridejo, pa jih ubijem, borim pa do psa. Tok da mi ne ubijajo po nasreč psa. Meee, čak če so meee, a to pomeni tudi pes, a meee. Meee. Kje pas? Povej mi, kje pas? Vuf, kje pas? Ti veš, kje pas? O, recept za pito, ma. Čak, kako pa že pito narediš, moram pogledat. Am lahko še bela za domačo žval. Na mes psa imam... Lej, kaj smo najdel? Ej, samo da ga obranam najprej. Puška smo najdel, lej, kje? Kje, floki? Floki? Flok? Floki! Čak, se kosti, a ne? Floki, pecem na kosti, pecem. Ne rab se več fajtat. Nehi. Moj bož. Tri kosti. Ne. Samo bej stran od floksa našega. Od našega flokija, mora preživjeti, alo. Oj, alo, kako tam žveli, jaz ti nor. Dej sam creeper ne sme... Ne, floki? Floki, prosim. Dobar, ti unga, jaz bom pa tekle... Dej, ti poč, bravo. Tuk da tekle... Ja, vse nam gre. A si ga? Ti ga bo v vodo zrinu. Hvala lepa za kosti in... Ti, 5 kosti pa še krneč. Kaj je za unmo kriperju? Ja, No, dej... Damn! Skor me skeli v bol, ej. In brez kosti. O moj bog, jaz prav me prav ni usvojen, da vam tle psa, kva. Dobar dan, kosti rabim, sem da mi je zdaj pes pobegnu. Volk pes. To je bilo klej, ja? Res. Ajn, kaj, creeper, no kaj, na, dej poč. Dej. Priden, bravo. Skeli. Daj mi tvoje kosti. Dej, to je prav fejk, da lahko dobiš sam 2 kosti od skeletona. Halo, če razrežaš tega kosta, to je zih. Neki več kosti. Zih, metr kosti. Hello, Floki? Kam? Jsi še živ? Hello? Ves? Ej, pec, kam bežiš? Pecam, a nis pes, ko pogumen, na, Yes! Psa imamo, ljudje. Ok, Flok, zdaj pa beživa, prosim. Sam jaz moram zdaj pot domov najdeti. A ja, čak, da grem jaz spat. Dobra ideja. Yes! Ratel je, pa imamo najboljšega prijatelja zdaj spet. In bo Minecraft spet tok lepši. Čak, se ti si tako lak... Ne. Samo. Zdaj. Avca. Halo? A si tu... Kaj bo ta zvok, kaj si v redu? Na, malo stroga. Ne stroga? Ho, daj, taj navaren zumbr. Pes? Pa kva je s tabo? Aha, strov maso, cool. A si zdaj se pozdravil? Dej, bejš, momiraj.
Bežma domu. Oma kog, še sem volke najdu. Dajem. No pa tega sem dokle, da se voz mano, da se ne vzgu... A sem jaz spet na robno stran šel? Možno. Ješ, ko imaš enega volka, se ti pa vsi drugi prikažejo. Bom jaz pot do doma najdu. Kako je vedno fajn zagledat pol to bajta. Dom, mir. O, lep, odzad se zdaj un barn vid, skeden, hlev. Ja, neki je, neki izgleda. Živjo, zdaj pa, kar, čaka, to moram uničati, da rešti dol, ali... Dinga, dinga, dinga. Prost, ni, ups, po nasreč, majke mi presežem, pejt, pejt, ej, lauf, pejt floks, floki, flok, floki se teleport, na, napad, kuro, dejo, dejo, a če jo brcnava, boš ti napad, dej, to, to, dej, vidiš, jaz ne ram nič več delat, sam enih 20 volkov, pa sam napadam, pa vse ubijem, dej, kje ba je, a, to je, tip je močno, tako v enem udarcu ubije. Jaš, pa se uporabnem žal z mačkom, ne moraš nič. A to, čaka, maček Creeper odganja, ali kva, kva, a maček del. Pozabil se. Umater, konje moramo tudi kje vzgojit, zredit. Okej, Floki, pejt sem kje. Pejt, pejt tukaj, sedi, dej sedi. A ja, ne, ne pšančka, sedi. Tako, pride, ne vam mačke, spoznajte se s psom in uživite. Vem, da ste sovražniki, ali kaj. Moj sovražnik, strpam te protlažnik. Kaj, jaz bom rabil ogroman več usna, pa krav, tako da dejmo malo povečati tole farmico za sekundo. A ja, čekaj, preproge pa nimam, kom pa noter pržu. Preproga? Ni, ne? No, vse še ne rabimo, se še na uklavnici. No, pridite, futer, mam, daj, jej. Jaj, krova, jaj, šrih, urič. Ja, pa imamo nove člane za klavenca, super. Kaj zdi, aha, les, rabim, lesa. Kaj je že z uklepom za psa, čak to moram pol enkrat pogruntat, ni zdaj čas za to. Pol pa 20 psov, pa vsako z uklepom, pa gremo. Marš! Sam klinčka un Ender Zmaj lahko leti pa to, tako da ne vem, škoda mi jih je. Škoda je psov, nočem da umrejo. Spet sem pozabil pržgat za snemat, ampak ja, opala. Kotu smo naredili, kotel, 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 ker je en rekel, da če vržeš cement noter, da se pretvor. Sam je en pol spod komentiral, da to z modom uporablja, sam zdaj mu povedal, kaj je res. Učitno z modom to uporabljaš, ker to ne dela. Hvala za komentar, skoraj je bil dober. Hvala za trud, ampak ni bil uspešen. Moram kar po dobri stari način, da cement naredim, fajn. A ja, tam sem, tam imam rudnik peska, sem tako pol inventorja peska dobil, plus to, da imam le že nabran, da sem podan dokončal. Ker sem pozabil štart, pritisan za snemat. Ja, danes je polna bajta, pa sem pa skozi zmeden, ki snemam, pa sam čakam, ali me kdo sliša, ne, ali... Da so zdaj zuni, da lahko, ne, ja, tako. A zdaj imamo pa kar ta kramp, ma ja, dej, če smo že kle, dej se malo hitrej, pa jo, ja, to vidiš. Sej diamantov imamo dost, tako da, jolo, sej smo dobili sreča ena, to bo zdaj, uf, koliko več diamantov. Daj beton, daj beton. A lahko ono hruško sem naredim, znaš, da mi zvrti pa dobim beton. Koliko je to hitrej, mater? Diamant pa hitrost, to, to je dobro. To je pa reč, to je 10-krat hitrej, madona, vidiš? Ne, čak, vo? Čak, zakaj pa pol stvari na tleh prst? Kva se zdaj dogaja? Sem prehiter z rudaru, a kva, kva se dogaja zdaj, kle? Kaj zdi to? Si mi zdel prehiter, a ne, čak, zakvaj pa kako? Kva se je zgodilo? Ne vem. Nik je postal zelo zmeden. O, kravice, lej, huj. A to sem posnel, da sem moral širal, ne vem, zdaj še pol stvari, ne vem, kva sem snemal, kva pa ne. A ja, un glavstom tam moram uničet, pa potem lepo večet, ko imam zemlj. Madonca, ne, umejeno, Dejva. O, uf, to bo pa skor rob. E ne, se to se ne uniči to hitro, kva se zdaj kle dogaja? Če piše, da se pretvora, v bistvu se ne, kva se zdaj kle dogaja? A to zdaj v redu dela ali ne? Ker zdaj imam nula cementa, a sem kakšen cement zdaj pobral. Aha, to je bil, očitno imam premočen urodje, predober dela. Meni nič jasen. No ja, tako da v glavnem kotu ne dela, sem malo železa stran vrgu, joj. Pa dejmo zdaj iz tega klele neki narez, koga? To je sedaj vprašanje. Ne, črno bo samo ogrodje, preveč črne ne sme imeti, tako da to bo pol zaneslejen od stropje ta črn beton. Kakšno barvo imamo še kaj tako na voljo? Belo, valjda. Satan v dežja. Zelo zabaven. Ej, kako pa to zgleda zraven te sladke jagode, jagodičev je? To je dobro, tako pri vhodu, a ni tako bolj naravno pol celotno stavbo naredi. Ne vem, dajmo sproba, tako, evo zdaj pol bo, pol pa ne bo, tako da vidimo. Mogo, kaj pa, a še kle probam, pol pol pa da vidimo. Dejmo probat. Sam tako me pol zanima, kaj zraste, kako res zgleda se. Možno, da je zelo slabo, ampak zato smo kle, da sprobamo. O, mater. Ja, ja, ful dobro. Tole kle črno, pa... Halo, jaz neč... Ja, črno, pa dež, pa sonce gre... glih prav gre sonce dol. Yes! Yes!
To, no, več držja. Da še za loser, je no, halo, jaz sem skoro suh in nisem loser. Kva? Suh? Ker sem mokr, če daš najmanj pade. Ker barva je tako najmanj problema, da jo dobiš. Prav po moje vse te rastline, ki so tam tako na travnikih, ki jih vidimo, da jih imam neomejeno skor. Mak, rdeča, mor... regra, tek... Ne, sam rmena je nagražna, halo. Siva mogoče. Vidiš, siva ni, ne zgleda toliko švoh, kva pa siv cement, beton. Ceton. Ceton. O, že raste. Ej, to bo dejansko dober, ker bom počas ful več rastlinja dodaš, da je betonsko, ampak vsem rastlinje. Bel, ne bel. Ne mi siv. Gdje se hočeš siv? A siva ne... Aha, svetlo siv cement. Aj, da sprobamo. Hojiš kakor, da ga moramo stran vršni, tako da... Dajmo probat, sivo. Neka draga črna preč dominira, ker si notar pol prav nič ne vidiš, prav taka glupa svetlova je. V bistvu bela črna bi bila po moje še najbolj, sem siva črna tudi mogoče. Zelena? Zelena, kaktusi. Taka bolj živa, kaktuse rabimo. Dobra ideja, Nik, hvala, vem. Kaktusi, sam upam, da una poščava ima kakšen kaktus, ker meni se zdaj ful mejhna poščava tamle. To ne, če je kakšen kaktus, kle, če ne moramo ga iti pa najdat ni, delaj bzih. Trenutek resnice, kakšna je siva barva? Kamo pa naredili, prav tako isti dizajn, sam pač, sivo. Zakva pa ne, tako da imamo res podobne dizajne posod. Tako pa kle en oken, ki ga v bistvu jaz nam čez videl, ki sem noter, ampak se to je dober, da saj sosedje ne vidijo noter, ali pa žvali, ne vem, kaj izklejte knjijo sosedu. Wow, dajmo, mogoče pa res to dober, ha? Mogoče pa je dober, no, ne vem. A ja, že zmanjkal sive. Zato je pa draga, dejansko mi je... Au. Aha, čak, klele enega, menega strana od vhoda, ki se bom... Aha, se prav tega dejmo tudi stran. Kaj je navaren. Ah, kje, se to je pa fajn skup. To je pa res fajn, bomo že eno drugo pol tako črno, zeleno naredili, ali pa neki zeleno. Ta mi je pa res fajn. Sam zdaj rabim več sive. Svetno se imam, to je dobro. Sam nares moram zdaj več betona. O, moj bog, bogi moji krampi, lej, koliko jih nusam sam za to, da beton naredim. Samo prazno skozi. Če pa tak fajn material za mine. Meni vše, ki, ki je sivo, to, krus. Ko je zdi, a ja, tako. Priden. Čak to model kle, kakor čev. Ne, to je te napačen. Tebe damo kle, pa črn beton kle. Ja, vidiš to, kde nos duda, ne vem. Neki duda, men možgane mogoče. Ja, ampak to bo to za današnjo epizodo. Upam, da ste uživali, neki smo naredili, v naslednji bomo pa več naredili. Hvala lepa za vsem članom, hvala lepa za vsem vas, ki me gledate. Like, naročite se, lep dan še naprej. Se vidimo drugič, 1 euro na mesec, če hočeš biti kle. Join članstvo, ali pa super če hočeš biti slučajno. Lep dan še naprej, se vidimo drugič. Čau, bo.